Športno-rekreativno-turistično društvo Toti Lisjak iz Rač pri Mariboru pripravlja že peti dobrodelni Lisjako kotel. Za vse dodatne informacije pa sta to jutro na voljo Isto Krojko, predsednik društva Toti Lisjak in Marjan Kolednik, član. Dobro jutro želimo obema. Dobro jutro. Dobro jutro. V Račah bo očitno ponovno zelo dišalo, sicer pa ste Lisjaki, ste takšni gurmani, imate radi hrano in kaj vse skupaj, kaj paše še k temu zraven? Ja, se vidi, ne, tudi po njem, sicer meni malo manj ne, ampak očitno imamo vsi radi to hrano, ja. Kaj seveda, sploh hrana je edina žlica. Torej kotel sodi k temu, ne? K temu, tako. Kaj menite? Veliko krat oziroma zadnje čase se pojavlja ogromno teh prireditev, kjer kuhajo na prostem. Kakšen bi bil razlog za to? Morda veliko kuharskih oddaj? Ali se ljudje v zadnje čase najraje pogovarjamo o hrani? Ja, jaz mislim, da ne vpliva toliko kuharske oddaje, koliko ljudje potrebujejo druženje. Naprimer, takšne prireditve so tudi namen, da se ljudje družijo, da se srečamo, da se, in vsi pa vemo, da se ob hrani pa dobri prijatelji imamo tudi največ za pogovoriti. Ne? To je, bistveno je to. Ne? Prejšnje leta se je prijavljalo po 10 ekip, letos pričakujete malo večji naval. Ja, letos je tudi verjetno razlog temu, da se želimo več družiti, ali ja. Kaj? Letos imamo 18 ekip prijavljenih, s tem, da so tudi dve ženske, kar prejšnjih let to ni bilo. Teda tudi so začeli ženske prijavljati, samo moška populacija. Ampak zanimivo, ne? Ponavadi ženske doma kuhajo. Ne? Ja, to je na kuharije ja. Za kotel pa moški, kaj to domena moških, ali kaj? Ja, kuhanje je samo verjetno kot kotel, je nekje domena moških, ne? Ja, ker je treba zakuriti, ne? Ja, tudi to, ja. Ja. Odkot so prijavljeni? So to samo iz okolice Maribora ali tudi odkot drugod pridejo? Zaenkrat je samo okolica Maribora, ne? Uh-huh. Sicer so kakšni stari mački, znanci, ki vedno zmagajo, ki poznajo pravi recept, poznajo potem takem tudi okus žirije? No, vse ravno to pri nas, ta kotel je pač bolj namenjen tako on želi kot druženju in pa seveda daj namen zmagaj. Težko je oceniti te naše kotle, ker se kuhajo različne jedi. Uh-huh. Ni to specifika, ne vem, golaš ali bograš, tako imamo v Murske Sobote, ne. Uh-huh. Tu se pač je nekje 18 različnih jedi in je to težko oceniti, ker je najboljša. Pa če se vrnemo malo nazaj, ne, kakšna so pa sploh pravila? Kaj lahko prinesejo tekmovalci od doma? Kaj jim pripravite vi, kaj jim vse daste? Ja, pravila so nekje, mi jim pripravimo prostor, dobijo stojnice, dobijo, stojnice si morajo sami opremiti, ne, to se potem ocenjuje, izgled samih stojnic. Uh-huh. Svoje se prinese vsak svoje sestavine, svoje, ki kuhajo po svojih receptih. Uh-huh. Pri nas mi da dobijo kotličke, ne? Delno mi uredimo kotličke, nekdo prinese svoj plin. Glavno, mi jim dodamo kotličke, prostor in dobro voljo. Da ne bi zdaj kdo mislil, ne? Lisjakov kotel, v bistvu, da bi lisjaka kuhali, ne? Ne, to najmanj. Ja, to ne vemo, no? Zdaj, če ima kdo v svojem receptu tudi kakšnega lisjaka, možno, ne, ampak glede tega, da je tu lisjak, to je bolj naša maskota, ne, ker mi smo pač Toti Lisjaki, že znani dolgo let in tudi glede tega bi se vrnil na to, da že 18 ekip, ne, prijavljenih, vsako let se jih več prijavlja, to pa je tega, ker je dobra organizacija, dobro mesto, sliši se o nas, ne, in zato bi v tej priliki povabil vse Mariborčanje in Mariborčanke in iz vseh okoliških vseh naj pridejo. Ker jim ne bo žal. No. Ja, ker se lahko tudi fino najejo potem tako. Absolutno. Ne? Ker te porcije ne grejo v nič. Mimo grede, zanima me, kako velik pa je ta kotel, to ga vi pripravite. Morda gre človek v njega lahko, ne vem. Ja, tudi, seveda tudi. Zdaj, vas bi že dobili not, no. Kaj pa kakšnega, malo bolj korpulentnega? Težko. Njega bo težko. Ja, ne, koliko porcij je to potem, za koliko nekje, ljudi mogoče, no? Nekje... Če, recimo, da je 18 ekip, 18 kotlov, je to... No, se ravno zdaj, ker je 18 ekip, bomo delali nekje 10 do 15 porcij maksimalno. Nekaj je potem tokrat, 18 je to, že potem čez 100, 200 porcij. Blizu 300, to, ja. Blizu 300 porcij, ne, in je treba pač to tudi prodati. In seveda potem to na koncu, sami ste menili, prodate. Tako. Vsa stvar pa gre seveda v dobrodelne namene, tako, ne tako. V vaš žep. Ne, za koga? Ja, glede
na Izkopiček smo se letos pač odločili za občino Rače Fram, da bomo to podarili učencu osnovne šole Rače za letovanje na morju. In ko se tale lisjakov kotel, celotna prireditev zaključi, zaključi se verjetno takrat, ko so krožniki pomazani, ne? Ja. Takrat se začne, no? Takrat se začne, kaj pa potem? Ja, potem se začne veselica, ne? Uh-huh. Imamo glasbeno skupino, ki nam po 5. uri igra. In pa seveda do po peti do jutranjih ur. Do 5. ure približno, ne? Tako kot je v navadi. Sicer pa to bo čas in kraj, pravzaprav čas je že določen, želeli ste imeti to prireditev jutri. Kako je zdaj? Vreme je takšno? Ja, vreme je, v vsakem slučaju. No. Mi smo naročili dobro vreme, tako da dopoldan bo malo mogoče plohite, popoldan bo pa lepo vreme, tako da jaz mislim, da bi jih kar povabil. Ne? Seveda je vabljen jutri v Rače, pred občino Rače Fram, to je na grajskem dvorišču, ambient je čudovit, samo še rabimo vreme. Ura? Ura od tretje naprej. Od tretje naprej, od pete naprej, pa samo za tiste nad 18, ne? Tako. Hvala obima za obisko v studio in veliko uspeha. Hvala vam.